V Vrtu spominov in tovarištva na Petancih so odprli razstavo umetniških del, nastalih na mednarodni likovni koloniji Vino Art, ki povezuje umetnike iz Slovenije in tujine. Dogodek je bil del festivala Dnevi poezije in vina, ki združuje pesnike in umetnike iz vsega sveta. Po razstavi je sledilo pesniško branje udeležencev južnokorejsko-slovenske literarne prevajalske delavnice ob spremljavi glasbenega nastopa. Letos smo že izpeljali 20. likovno kolonijo, kjer je nekateri ti udeleženci, tudi oba dva Prešernova nagrajenca in ostali so bili kot neki jagodni izbor dosedanjih 19 oziroma 20 let dela, smo povabili tudi vrhunske umetnike akademske, ki so opravili že svoje delo. Morda samo toliko že kot povabilo z galerijo Lendavski grad se dogovarjamo v začetku prihodnjega leta za pregledno razstavo vseh 20 let teh, torej bi tam razstavili dela od vseh umetnikov, ki so se udeležili. Morda za informacijo, v teh 20 letih se je zvrstilo 85 različnih avtorjev, torej umetnikov in umetnic. Tako da je to kar bogata zbirka in delamo tudi pospešeno na projektu, da bi ob tej priložnosti tudi izdali katalog oziroma monografijo ob tej 20. obletnici. Še enkrat sem hvala in za podporo vašo. Hvala lepa. Letos praznuje likovna kolonija Vino Art 20 let svojega delovanja in lepo je, če se spomnimo na te začetke, tiste dni, ko so bili povabljeni v njihovo lepo okolje vinske kleti v Dubrovniških goricah, akademski slikarji in slikarke, ki so tisti čas bili na delu v likovni koloniji Primož Trubar. Ta srečna okoliščina je že takoj na začetku botrovala temu, da je ta likovna kolonija že takoj na štartu začela z najkvalitetnejšimi likovnimi ustvarjalci, ki so se z svojimi likovnimi izrazi že do tega časa, se pravi do leta 2004, nekako uveljavili v slovenski sodobni likovni umetnosti, ali pa mlajši, ki so nakazovali, da bo čez nekaj časa iz njih nastali tudi kvalitetni ustvarjalni likovni umetniki. Torej, ta dva koncepta, kvaliteta in priložnost dati mladim, obetajočim, predvsem domačim, pomurskim, prekmurskim likovnim umetnikom, priložnost, da v tedno dni, koliko časa traja kolonija, se prepustijo ustvarjalnemu navdihu in poskušajo iz tega res lepega, idiličnega kraja Dubrovniških goric, Bukovniškega jezera, samega Dubrovnika z etnografskimi, zgodovinskimi značilnostmi in seveda same pokrajine ter zgodovine ustvariti svoja dela. Največji dosežek opažam pri tistih slovenskih sodobnih likovnih umetnikih, ki so svoj že uveljavljeni likovni izraz obogatili še z likovno motiviko, katera jih je navdihnila prav v tej koloniji. To je za mene dokaz, da likovne kolonije kot srečanja raznih likovnih umetnikov tako po starosti kot po stilnih likovnih izrazih pravzaprav pomenijo neko skupno delo, neko skupno sožitje, če hočete, gledanje en na drugega, kaj ustvarja na vdih pri drugem slikarju, to oplemenitenje samih likovnih izrazov je kot neka vrste šola in na koncu rodi sad. Danes odpiramo sad lanske likovne kolonije, torej 19. likovne kolonije po vrsti in tudi ta nam je postregla z vrhunskimi slovenskimi likovnimi umetniki. Danes je v Vrtu spominov in tovarištva še en lep dan, poseben dan. Ustanova že petič soorganizira dneve vina in poezije, ki so po 28 letih v
postali najodmevnejši mednarodni pesniški festival v Srednji Evropi. Jasno je, da imamo zato v vrtu spominov in tovarištva velik praznik. Naš vrt je danes v korejskih verzih in s pridihom žlahtnega, Slovenci se radi pohvalimo, da najboljšega vina na svetu, bomo z veliko žlico uživali izrazno moč pesniškega jezika, ki zaradi posebne lepote vzbuja največje občudovanje. Ustanova Šiftarjeva fundacija in vrt sta seveda tudi prepoznavno središče literarnega dogajanja v Prekmurju. Sta pomembna nosilca pozitivnega regionalizma v državi, krati pa odprta za preseganje meja in pripravljena ter usposobljena za sodelovanje z najboljšimi mednarodnimi dogajanji, priznanimi tujimi strokovnjaki, uglednimi gospodarstveniki, intelektualci in umetniki. Prav umetnost, literatura in pesniška beseda so bili položeni v zibel ustanove in vrta. Ustanovitelj Vanek Šiftar je v vrtu pobiral urumenele liste in jih povezal v šopek slovenske poezije. V vrtu in na Vanekovih večerih so se dobro počutili znani slovenski mojstri besede Miško Kranjec, Ciril Zlobec, Evald Flisar, Tone Partljič, Ernest Ružič, Dušan Šarotar. V vrtu rastejo drevesa v spomin na našega kajuha, ki nam je spisal himno Bosa pojdiva, dekle obsorej. Tone Pavček na slovenskega pesnika in generala Rudolfa Maistra, na intimističnega pesnika Minatija, ki se mu je ustanova v letošnji stoletnici rojstva poklonila z literarnim natečajem. Vrsta vseh pesnikov, ki je povezana z ustanovo in vrtom, je predolga, da bi jo lahko v celoti predstavil, jo pa že 5 let pomembno dopolnjujejo tudi pesniki iz Španije, Iraka, Nemčije, Češke, letos se jim pridružujejo tudi iz Južne Koreje. Dnevi poezije in vina na Petancih na široko odpirajo vrata pesnikom z vseh sveta. V vrtu presegamo jezikovno uniformiranost in globalistično angliziranje, zato pa odpiramo razpravo o literarnem ustvarjanju, katerega izrazna oblika je pesem v vseh jezikih, zavedajoč se, da so veliki pesniki postali neprekosljiv prav v materinščini. Kultura in umetnost sta na vsem, zato pa potrebujemo umetnike in prevajalce. Prve, da nam pokažejo smisel življenja, druge, da nam ga približajo materinščini. Izražati in podajati pisano ali govorjeno besedilo enega jezika z jezikovnimi sredstvi, ki nas hrani v tuzemskem življenju. V našem vrtu je zato doma stara latinska modrost. Ad beate vivendum nihil oput est fortunis. Spoštovani korejski gostje, dragi udeleženci današnjega dogodka v vrtu spomina in tovarištva, v imenu ustanove Šiftarjeve fundacije vam želim lep večer, veliko čustvi dojetega pesniškega vznemirjanja in z njim povezane notranje ubranosti. Nikar pa ne pozabite tudi na družabnost, ki je v vrtu vedno tu nekje zraven. Ne pozabite, slovensko vino je najboljše. Tone Pavček vas je na vhodu vrt povabil v zelenilo dobrih dreves, ki vas bo prepričalo, da smo na tem svetu zato, ker smo sonce in se sveta odganjamo sence. Srne so gozdne živali. Kadar so preplašene, kadar ne skakljajo razposejene po gozdu, skozi široko razprte nozdrvi neslišno goltajo globoke curke zraka. Med drevjem stojijo negibno, nalahno drhtijo, kot recimo listje v plahem vetru. Že nenada šum suhega listja zadostuje, da se spremenijo v negibno staro drevo, po čigar gladkem srebrnem hrbtu se spuščajo omah deževne kaplje. Oči imajo odprte kot jezero, v katerem se odseva zeleno. V njihovih najglobjih globinah rastejo ribe. Pa še ena kratka za finiš. Nekaj o nas kot živalih. Vem, da je še daleč, ampak pojdimo počasi. Rad bi videl drevesa med potjo.